Živjo, ja, jaz sem Janez. Načeloma nimam treme govoriti pred veliko ljudi, sem tukaj vas je res veliko. Tako da, jaz se upravičujem, če sem kakšno neumnost povedal in dejte, prosim, imejte v mislih, da če ne bi imel treme, bi mogoče povedal še večjo neumnost. Ja, drugi letnik bogoslovja sem, vmes je bila še elektrotehnika, ker se nisem znal tako odločiti za bogoslovje. Sem pa, ja, špela priprav se, ker jaz bom malo hodil sem pa tja. Pa Marko, tudi če bo kaj piskal, bom malo bolj dinamičen, ker sem težko primer. Pa časa imam pa ure, ne? Pač ne meni upozori, ker jaz sem načeloma sicer bolj tih, ljudje, ki me poznajo, pač vejo, da ne govorim veliko, ampak če pa mi date mikrofon, pa takole ljudi, ki lepo poslušajo, pa se zna kar zavleči. No, v glavnem, prva stvar, ki sem jaz vedel, da bom govoril tukaj o Bogu v vsakdanjem življenju, sem rekel, zakaj jaz? Ker v bistvu, če hočeš govoriti o Bogu v vsakdanjem življenju, rabiš enega svetnika. Ker pravzaprav, recimo, imeli smo Bog v trpljenju, Bog je rešitev, Bog je. To so v bistvu take teme, se upravičujem predavateljem, tam le eden, ampak to so teme, ki se jih da naučiti, a ne? Pač naštudiraš malo katekizem, pa kakšno stvar pogledaš, pa prebereš in je to to, a ne? Se vem, da so se oni veliko bolj pripravljeni molili in meditirali in tako naprej, ampak za Bog v vsakdanjem življenju, zakaj si mi zdaj to odnesel? Za Bog v vsakdanjem življenju pa tega se pa ne da naučiti. To pa je izkušnja vsakega po sebi. Ampak je pa res, jaz sem se pogovarjal z nekaj ljudmi in sem vedno potarnal, zakaj to, zakaj Bog v vsakdanjem življenju, to se ne da naučiti, to je težko predavati. Počutil sem se tako, kot Karun, v Jeremija ena, ja, verjeten je ena, ki je čist na začetku. Ko Bog pokliče Jeremija in Jeremija reče, Bog, glej, jaz ne znam govoriti, ker sem še deček. In pol, kad tukaj pogledam, tako eni malo starejšni, so v bistvu res še en tak mulc, pa tlej prijem pol predavati, kako Boga vsakdanje življenje doživljati. No, tako sem se počutil, ampak tam Bog odgovori, znači ne govori, si še mlad, pa si še deček, ker ti bom jaz povedal, kaj govoriti. Tako da jaz bi zdaj rad povedal to, kar Bog želi povedati. In zato pa bi bilo fajn, če kdo moli zame. Tako da tisti, ki ne poslušate, ali pa če se zalotite, da ne poslušate, ali pa če zalotite mene, da govorim neumnosti, dajte reči svetmu duhu, da ne mi kaj pameten ga prišepne, pa bo šlo malo lepše naprej, upam. Ja, naslednja stvar je Bog velikrat tako, ko gremo na kakšen tak glej luč, recimo, ali pa na duhovne vaje. Jaz vem, spod, ker sem bil mlajši, tako na duhovnih vajah je bilo ful dober in sem ful začel tako, sem rekel, zdaj bom pa res molil, zdaj se pa razumem z Bogom, pa hmaši bom z veseljem hodil. No in pa sem prišel domov in je bilo vse tako, kar je bilo prej. A ne? Moje štiri sestre, ki jih imam, pa nobenega brata, ja, revež sem. In je bilo težko živeti to, kar sem na duhovnih vajah slišal, kako sem tam razmišljal. In isto jaz mislim tukaj. Tukaj recimo slišiš, da Bog je v trpljenju, Bog je posod in zdaj bom jaz predal, Bog je v vsakdanjem življenju. Pa greš domov in kako to začeti živeti v svojem življenju, a ne? Je pa malo težji. Iz dveh razlogov v bistvu. Ena stvar je lahko naš napuh, ena stvar je pa naše nezaupanje Bogu. V bistvu je to dosti povezano, ampak vsem. Naš napuh je recimo, ko priješ na take stvari, in potem si misliš, ja, zdaj sem pa jaz Boga za brado prejel, zdaj jaz obvladam, bom šel domov in bom vse spreobrnil, in potem prijaš domov in ni vse tako, kakor si, si zamislil, kakor si razumel, in pol ne deluje, a ne? Ali pa prijaš domov in se ustrašiš, ali pa se je že strah že zdaj, recimo. Kako bo zdaj, ko bom prišel domov, zdaj pa me ne bo noben razumel, pa noben ne bil tukaj, in Ne vem kako se lotati stvari. In tukaj je ena stvar, ki se meni zdi tako dosti pomembna. Bog, to je v stari zavezi zdaj govorimo, pač Izraelci šli, so že iz Egipta, so že prišli, bil je že kralj David,
In takrat je bil še zelo v redu, recimo. Pol malo kasneje grešil, pa to pa je spet v redu. Ampak, takrat je Eli začel biti kralj. In je rekel Bogu, lej Bog, jaz prebivam tukaj v tej palači, ti si pa še vedno v šotoru. Zato, ker Izraelci so vedno hodili za Bogom. Bog je šel pred njimi v ognjenem stebru ali pa v oblačnem, ne pač glede na to, da je bil dan ali noč. In imeli so skrinjo zaveze v šotoru. V šotoru zato, ker je Bog hotel potovati z njimi. Ker je hotel biti blizu njim. In David je rekel, jaz ti mu zdaj zgradil palačo. In bi si mislil, da bi Bog tako rekel, ja, palačo, fajn. Ampak Bog reče, ne. Ne boš mi ti palače gradil. Kdo si ti, da mi boš palačo gradil? In Bog v bistvu reče, a te nisem jaz pripeljal iz Egipta? A nisem jaz vedno hodil pred tabo? A nisem bil vedno zraven tebe? Zdaj bi me pa rad zaprl v palačo. In v bistvu, jaz mislim, da to velikrat naredimo. Prijemo na take duhovne vaje in potem, ko prijemo domov, je Bog spet samo en predalček v našem življenju. Je recimo, za vikend greš k maši, mogoče še greš daj na kakšne duhovne vaje, sodeluješ pri oratoriju, recimo, mladina. Pa greš v šolo ali pa, ne vem, gledaš film, pač karkoli, pa Boga ni glih čist zraven. Je pač tam nekje v enem predalu. Bog pa noče tega, noče biti v palači, noče biti v predalu, hoče biti v šotoru, hoče biti z nami skupaj. In tukaj je še ena, recimo, zanimiva stvar. Grem še malo na tole stran. Tukaj je še ena zanimiva stvar, ker velikrat si želimo biti, a poznate zgodbo o izgubljenem sinu? A kdo ne pozna? Ja, ne pozna. Dobro, bom povedal nakratko. Pač bil je en sin in je rekel očetu, da jim da svoje premoženje in potem je šel in ga zapravil in prišel nazaj. Ja, to je bilo zelo na hiter. Ampak Jan bo razumel. No, in ta mlajši sin, oče ga sprejme, z veseljem ga sprejme, zelo ga je vesel. Ampak tam je pa še starejši sin. In velikrat to malo spregledamo, po moje. Vsaj jaz, no, zdaj ne bom za vas govoril, kaj vse spregledate, ampak jaz spregledam to. Ker ta starejši sin je pa vedno bil pri očetu. Vedno je delal vse, kar mu je oče rekel, obdeloval je njive, pač vse je naredil prav. Pa ni srečen. Ha? A poznate, koga tako dela vse prav, ne vem, je ful katoličan, pa ni srečen. Nima nobenega veselja vse. Tak primer sem mogoče kdaj jaz, samo da jaz ne delam vse prav. Ampak ta sin nečesa ni razumel, ta starejši sin. Ker kaj reče oče, ko pride ta starejši sin, ko se vrne? In mu reče, glej, ta je vse zapravil, grešnik je in ti ga takole sprejmeš. Jaz sem pa vedno tukaj, vse delam prav, pa kaj dobim? Ha, kaj dobim? Nič ne dobim. In pol oče reče, ja, nič ne dobiš, ker že vse imaš. Ne? V bistvu reče, vse, kar je moje, je tvoje. V bistvu. In velikrat smo mi taki, katoličani ali pa kristjani, ali pa kdorkoli, ki poznamo Boga, imamo odnos z Bogom, ampak nismo zadovoljni, ne veselimo se tega, ne upamo si prositi Boga za nekaj. Ali pa se sploh veseli tega, recimo, da smo doma. In zdaj, kako to doseže? Ne? Zdaj sem govoril, da pač moramo biti blizu Bogu, da ga moramo imeti v vsakdanjem življenju. Ampak kako pa to doseže, Janez? Kako to doseže? To je tisti del, ki bi mogoče kdo rekel, to se pa da naučiti. Ampak se ne da. Ne da se Boga prijeti, ne da se ga ujeti v eno tehniko, da bi rekel, če boš to vse delal, boš gotov doživel Boga, boš gotov bliz, boš gotov svetnik. Razen ena taka stvar je. Pač imamo zapovedi, imamo tudi Jezusovo zapoved. In je rekel, ljubite se med seboj. In kako zdaj vsak dan živeti Boga, živeti kot da si kristjan, kot da poznaš Boga, je tako, da ljubiš. In tukaj je ena stvar, ki recimo, a je kakšen birmanc tukaj? Birmanke. A je kakšen zadi? Noben ga. Pa bom pa vas vprašal. A la grem dol? La grem, ok. Samo upam, da ne bo piskal. A poznate darove svetega duha od Birme? Čisto lahko vprašanje. A so tvoje? No, bomo zdaj preveriti, če župnik je naučil.
No, darovi Svetega Duha. Modrosti, umnosti, še kaj? Noben noče govoriti. Sveta, moči in tako naprej. No, v glavnem, te darovi, zakaj jih dobimo? A vsaj veste, zakaj jih dobimo? Župnika, kar ima sram. No, dobimo jih zato, da bi služili. V bistvu. A ste zapomenili, zakaj jih dobimo? Da bi služili. Ja. Tudi drugi, ki verjetno ste že bili pri birmi, bi pravzaprav to mogli vedeti, ampak vse en, pač, da malo spodbudimo mlade, da sodelujejo. Dobimo jih zato, da služimo. In vsak dar, recimo, tudi te karizmatične darovi, kolikor jih rečemo, molitev v jezikih ali pa prerokovanje, kaj pa vem, podobe, to so vse darovi, ki so namenjeni za to, da služimo. In kako zdaj vedeti, kako služiti s temi darovi? Recimo, dobiš dar modrosti, imaš veliko takih modrih besed, ampak kako zdaj to uporabiti, da boš služil drugim, da to ne bo zate? Ne? Je pa ena stvar molitev, druga stvar so zakramenti, tretja stvar, ki iz tega pol sledi, so pa dobra dela. In te tri stvari so v bistvu ključne tri stvari za živeti Boga v vsakdanjem življenju. Recimo, ko priješ domov, zdaj boste šli vsi domov, prijeten, razen če je kakšen brezdomc tukaj, in kaj se bo zgodil? Imamo dve možnosti, la gremo takoj spat, la gremo, ne vem, jest pa pol spat, la gremo molt pol spat, to so tri možnosti, ne dve. Ampak, kje je tukaj Bog? Zdaj, a je v molitvi, a je v spanju, a je v tem, da jem, ali kje je? Ha? Preka sem rekel o šotoru, a ne, to je v bistvu prispodoba. To pomeni, da vedno potuje z ljudstvom. In če vzamemo to prispodobo za nas, je Bog vedno potuje z nami. Je vedno ob nas, ali pa v nas celo. Katoličani imamo obhajilo, to pomeni, ko prejmeš obhajilo, prejmeš Boga vase. In Bog živi iz tebe. Moja mami je, mami Julja, če to gledaš, je enkrat rekla, ko smo se nekaj, mislim, smo, jaz v bistvu se nisem pogovarjal, sem se bom poslušal, smo se pogovarjali o tem, kako dobra dela deluje, kako molitev deluje in zakaj, ne vem, Bog nekaj ne naredi. In je rekla, ja, kire roke pa ima Bog? Sej Bog, recimo Jezus je šel nebesa, in zdaj, čigave roke ima, kako kaj naredi? Pač moje roke ima, pa vaše roke ima. In mi smo poklicani, da Boga prinesemo vsakdanje življenje. Smo poklicani v to, da Boga nesemo drugim. Iz take stvari, ko gre gled luč, ali pa duhovne vaje. In imamo, prej sem rekel, molitev, a ste zapomenili, birmanke? Ali pa kdo drug? Kjer je tri stvari? Molitev, zakramenti, dobra dela, bravo. Molitev, kako naj bi izgledala molitev? Recimo, velikrat, koga tako slišaš, reče, ti, jaz bi mogel več moliti, to bi po moje pomagalo mojemu odnosu z Bogom. Kaj v tej trditvi narobe? Ja, tam le župnik že govori, ker ve, odkje sem to vzel. Molitev ne pomaga odnosu z Bogom, molitev je odnos z Bogom. Pač zdaj stvar formulacije, ampak v bistvu odnos z Bogom, življenje bi moglo biti molitev, neprestana molitev. In kako to dosežemo? Pomagajo nam zakramenti. A vsaj zakramente veste. A si kdo upaj govor? No, bom pa jaz povedal. Krst, birma, pokora, evharistija, mašniško posvečenje, zakon, še kaj, bolniško maziljenje. Je. No, in tudi te zakramenti so pa čemu namenjeni? A so namenjeni, da mi služimo, ali čemu so namenjeni? Te zakramenti so v bistvu namenjeni temu, da Bog nam služi. To se mogoče sliši bogokletno, da mi vzamem Boga in rečemo, zdaj boš pa ti služil. Ampak ne gre za to, gre za to,
da se Bog svobodno odločil, da bi rad nam služil, da bi rad nam pomagal živeti tako, da bomo srečni. In to so zakramenti. Še posebej maša. Zdaj, zapovedana maša je enkrat na teden. Priporočljiva maša je malo večkrat. Potem imamo spoved. In tudi spoved je zelo potrebna. Ne gre enostavno tako, da pač, ne vem, tudi če priješ pred najsvetejše in rečeš, Jezus, glej, grešil sem, mi odpustiš, ja, ok, dio. Moraš priti pred duhovnika, ki ga je Jezus pooblastil, zato da ti po njem odpusti grehe. Zdaj, jaz bi rad ful veliko stvari povedal, pa takole napol končam. Pa imamo pri zakramentih eno dost pomembno stvar. Namreč, veste, recimo Birmanke bi to lahko vedeli. Kako deluje duhovnik pri maši ali pa pri spovedi? Ene latinske besede so, slučajno. In persona Kristi. V Kristusovi osebi. To pomeni v tako oris, da duhovnik takrat je Kristus. Da ko dobiš odvezo pri spovedi, duhovnik ne reče, naj te Bog odveže, ali pa Jezus te odvezuje, ali pa cerkev te odvezuje, čeprav reče po službi cerkve, reče, jaz te odvežem. In takrat skozi njega govori Bog. In zdaj, če govorimo o Bogu v vsakdanjem življenju, oziroma sej naj bi, to je vsakdanje življenje in to je Bog. In zame največja stvar v vsakdanjem življenju so zakramenti. Dajte se jih poslužvati, jaz nimam zdaj tukaj časa, da bi še bolj to razglabljal pa povedal, koliko je pomemben. Ampak bi so najbolj pomembna, najbolj osebna, najbolj globoka stvar, kjer srečamo Boga v vsakdanjem življenju, so zakramenti. Potem imamo dobra dela. Z dobrimi deli je tako. Imamo ljudi, ki delajo dobra dela, pa ne vejo, da je to za Boga. Ampak kljub temu je to, Bog deluje prek njih. Zakaj? A kdo ve, slučajno? Zato, ker so ustvarjeni po Božji podobi. In je vsak, ko deluje v skladu s tem, kar je, kako je ustvarjen, kot Božji otrok, po Božji podobi, ko deluje v skladu s tem, je podoba Boga v svetu. Je Bog v vsakdanjem življenju. In kristjani smo pa še posebej poklicani k temu, da v vsakdanjem življenju delamo dobra dela. To je pač verjetno vsi veste in dosti logično, da ne bi kristjan delal dobra dela. Ampak kaj se zgodi, če ne delamo dobrih del? Ker to v bistvu ni majhna stvar. To je, recimo, lahko bi nekomu pomagal, ki se utaplja, pa mu ne. To vsi vemo, da je velika stvar, če ne narediš tega dobrega dela. Ampak imamo pa tudi manjša dela. Imamo, ne vem, se nasmehneš človeku, ki, ne vem, je prijazen do tebe. To gre meni ful slabo. Jaz se ful težko nasmehnem. Take stvari so stvari, ki bi jih, jaz si predstavljam, da jih je Jezus vedno delal. In bi jih mogli tudi mi delati kot podoba Boga, kot tisti, ki naj bi Jezusa prinašal v svet. In jaz mislim, da se velikrat, kaj pa vem, bojimo tega, ali pa ne znamo, ali pa nas je sram. In pravzaprav ne vem česa. Zdaj, a poznate Elizeja, prerok Elizej? On je enkrat tako, napadali so njegovo mesto in potem je prišel njegov služabnik, pač nek deček, je šel ven pogledat in je rekel, Elizej, glej, pač cela vojska je okoli mesta, a ti ne strah. In je rekel, Elizej je v bistvu molil in je rekel, Gospod, naj spregleda. In ta deček je potem videl celo vojsko
ognjenih konj in vojakov še okol pač vse te vojske. V bistvu je bila ta vojska, ki je napadala mesto obkoljena od Božje vojske. In velikrat si ne znamo predstavljati tega, oziroma se ne zavedamo, nočemo verjeti, da mi nismo sami. Ko delujemo, ko gremo v svet, ne gremo sami v svet. Ampak nas pošilja Bog in nam pošilja pomoč. Gre On z nami. Recimo zadnjič, pa tudi zdaj še molijo zadi. Gre Sveti Duh z nami. Zadnje besede, ki jih je Jezus rekel, preden je šel v nebo, v Matejevem evangeliju je rekel, imamo vso oblast v nebesih in na zemlji. To je najprej povedal. Imamo vso oblast. Vse, kar obstaja, kar se da narediti, je v moji moči. In pošiljam vas, da greste med ljudi in pošiljam vas ne samih, ampak jaz bom z vami vse dni do konca sveta. In jaz bi rad imel to vero, da je Bog vedno z nami. Jaz bi rad imel to vero, to zavedanje, da karkoli delam, je za mano Božja vojska. In rad bi, da bi tudi vi, da bi vsak katoličan, da bi vsak kristjan vedel, kakšna moč je to, ko gre k maši in prejme Boga v sebe. A pa ko gre k maši in je samo prisoten in posluša Božjo besedo, da to ni enostavno nekaj, kjer greš in si tam in je mem in mogoče te kaj nagovori, si malo boljši, ti kaj da zamisliti, ampak te spremeni, si drugačen, greš ven kot bolj podoben Bogu, kot nekdo, ki v bistvu ne more drugač, kot da bi spreminjal ljudi okoli sebe. Zato, ker ko je Bog v tebi, Božja prisotnost ne more kar tako obstajati, da se kar nič ne spremeni. Ko Bog pride, se nekaj spremeni. Ko Bog pride, ljudje uzdravljajo. Ko Bog pride, je veselje, je zavedanje tudi Boga. In jaz bi rad videl, da bi v vsakdanjem življenju znal živeti tako, da bi se to odseval iz nas. Da bi znal kristjani, še sploh katoličani, ki imamo Evharistijo, pa pravoslavni, ki imamo dejansko Božjo navzočnost, ki jo lahko prejmemo. Da bi šli med ljudi in znal živeti tako, da bi se vse spreminjalo okoli nas. In taki ljudje so obstajali. To se da. Imamo recimo ena svetnica, tako, ko razmišljaš, kdo je bil najbolj svetnik v vsakdanjem življenju, v bistvu imaš eno zelo očitno možnost, pa imaš še malo manj očitnih. Ena od teh manj očitnih je Sveta Terezija, deteta Jezusa. Ona je bila ful mlada, koliko tele birmanke. Ampak je živela tako, da je vedno v vsakem življenjskem trenutku, v vsakem najmanjšem dejanju, ki ga je naredila, je znala delovati kot Bog. Znala je delovati z veliko ljubeznijo. In je postala svetnica. In okoli nje so vse stvari spreminjale. Pa pa tista najbolj očitna možnost, kar sem rekel, je pa Marija. To pa, v bistvu, če si predstavljamo, je kraljica nebes. Je mati Boga. V bistvu je bila, ona je tisti človek, zaradi katerega sploh kristjani lahko obstajamo. Zaradi katerega smo sploh lahko krščeni. To je en človek, ena ženska. Je tista, prek katere je vse skupaj, vse to krščanstvo, vse, da se mi tukaj dobivamo, vse to lahko obstaja, ker je ona rekla ja, Bogu. Ker je enostavno rekla, Bog, glej, tukaj sem. Si ni razumela, kaj se dogaja. Zato bo vprašala, je rekla, kako bom zdaj zanosila, če še nisem z Jožefom skupaj. Ampak je rekla, ja, ok, Bog, glej, tako, kakor ti hočeš, tako bom delovala. In o Mariji ne vemo veliko. Kar vemo iz Svetega pisma o tem, kakor se je z Jezusom skupaj dogajalo, v resnici pa ne vemo veliko. Pa je to najpomembnejša ženska v zgodovini. V bistvu najpomembnejši človek v zgodovini, poleg Jezusa, ki je tu šel. In to je v bistvu svetništvo. To je Bog v vsakdanjem življenju, da se umakneš, da te ni videti, da recimo to, kar zdaj jaz delam,
nisem glih neviden, ampak tudi to je treba. Pač recimo, Jezus je veliko govoril. Ampak svetništvo v vsakdanjem življenju je pa najbolj živela Marija. Bila je z Bogom, poslušala ga je, vedno delala to, kar je on od nje želel in ni zahtevala nič zase. Vse, kar je imela, je v bistvu darovala za to, da je Bog živel. In tukaj je... Ko sem jaz razmišljal, kaj bi v življenju rad, sem se vedno predstavil, da bom nekaj ful pomembnega, da bom spremenil svet, da bom, kaj pa vem, imel recimo ful velik band in da bomo igrali, da bomo svetovno znani in da bojo ljudje se spremenili za te, ker bom jaz nekaj toliko pametnega govoril. Ampak vedno bolj, kolikor razmišljam o tem, vedno bolj vidim, da to enostavno ne gre. Da če delaš, da recimo imaš une, kakšne take slikce, sledi svojemu srcu, sledi svojim sanjam, bodi to, kar si, kar ni nič slabega. Ampak, če slediš svojemu srcu, če slediš temu, kar bi ti rad, to ni nujno dober. To je recimo naredil Hitler. Sledil je svojim sanjam, sledil je svojemu srcu, delal je to, kar si želi. In kaj pa lahko naredimo? Kaj pa je tista spodbuda, ki lahko nekomu rečeš? Je pa sledi Bogu. A se to sliši ful tako, da bi kdo zdaj tako ful skočil? Ja, to hočem. ne. Ampak dejansko je to sledi svojim sanjam, bodi to, kar si, pravzaprav pomeni bodi svet. Recimo, nismo vsi poklicani, da bi bili papež Frančišek. Nismo vsi poklicani, da bi bili Marija. Nismo vsi poklicani, da bi bili, recimo jaz. Nismo vsi poklicani, da... Tudi nismo vsi poklicani, da bi enostavno, ne vem, nekje sedeli in tiho molili v samostanu. Vsak ima svojo službo. Vsak ima svoje mesto v svetu. Ima svoj poklic od Boga. In... V vsakdanjem življenju to živeti je enostavno v bistvu najbolj pomemben, kar lahko katoličani delamo. To je v bistvu to, za kar smo ustvarjeni. In kar je meni rekel, prej sem rekel, sem jamral o tem, da moramo v Bogu v vsakdanjem življenju govoriti. Vsi so potem rekli na koncu, ja, ampak glej, to je najbolj pomemben. V bistvu imaš najbolj pomembno temo in je res. In ne bi rad je povedal slabo. Enostavno zato, ker je najbolj pomembno. Ker je to, da zdaj mi gremo domov in v vsakdanjem življenju živimo Boga. Živimo to, kar smo tukaj slišali. Je to najbolj pomembna stvar od vsega tega. Če zdaj smo tukaj nekaj slišali, če nekaj novega vemo, pa če se nič ne spremeni, je bilo brez veze. Čisto iskreno. In rad bi povedal nekaj tazga, da bi vas spremenili. Res iskreno rad bi povedal nekaj tazga, da bi šli domov in mi rekli, zato ker je to povedal, sem jaz spremenjen. Zdaj bom pa živel v vsakdanjem življenju Boga, vedno ga bom videl, vse povsod. Ampak, ne vem, ne znam. Edino, kar lahko naredim, je, da vam zdaj še povem, kje v vsakdanjem življenju jaz najbolj doživim Boga. Rekel sem že zakramenti molitev, ampak zelo pogosto je pač, to postane rutina. Mi je zelo žal za to. In se trudim, da ne bi, recimo, ko bogoslovci molimo brevir, ali pa imamo vsak dan mašo, se trudim, da ne bi bila to rutina. Da to ne bi bilo samo nekaj, kar prijem, pa opravim in je kljukca narejena in pa grem s svojim dnevom naprej in imam prosti čas in delam to, kar bi jaz rad, ne to, kar bi predstojniki ali pa Bog radi od mene. In kadar se zalotam, take stvari počnem in bi rad srečal Boga, grem v naravo. Tukaj vidim neki rutk, skauti. Skauti to zelo gojijo, iti v naravo in v naravi srečati Boga. In tudi papež Frančišek je zdaj izdal eno okrožnico o naravi, o varstvu okolja. Mogoče ve kdo, kako je naslov.
Laudato si, ja, original, prevod je pa hvaljen moj gospod. In v njej piše papež Frančišek, da je ena od ran današnjega časa, da ne gremo v naravo. Da ne vemo, kako narava deluje. Ker velik stvari iz krščanstva, ali pa tudi za življenje vsakega človeka, pride iz narave. Vidiš, recimo, danes smo zelo navajeni živeti z računalniki več, kot z naravo. Ali pa pač z organiziranimi službami. In tam je tako, da prideš in nekaj naročiš, dobiš, ali pa ti vsaj povejo točno, kdaj pride, in dobiš. Naročiš, dobiš. Nekaj plačaš in to. Narava pa ne deluje tako. In tudi Bog ne deluje tako. In če bi se učili od narave, če bi živeli z naravo, bi veliko lažji živeli, bi veliko lažji opazili Boga v vsakdanjem življenju. Ker ko vidiš, recimo, ko priješ na vrh gore in vidiš dol uno meglo, pa tako vzhaja sonce iz gore, takrat si težko rečeš, da je to naključje. Da pač si zdaj ti nek skupek celic atomov, ki pač se zaveda in mu je to lepo. V takem trenutku enostavno veš, stopaš v odnos s tem, se zahvališ, se veseliš tega, te narave in lepote. In moj nasvet, tako rekel zdaj veliki modrec Janez, moj nasvet je, da gremo v naravo. Da v naravi, poleg zakramentov, molitve in dobrih del, da gremo v naravo in se učimo od narave. Zato, ker Bog je človeka ustvaril, da bi v naravi, da bi skrbel za naravo. In mogoče je še ena taka stvar, mogoče spodbuda, ki v bistvu meni pomaga. To sem jaz enkrat dobil, mislim, da za božične praznike od enega strica. Majhna kuvertica, noter je bil denar, ampak denar ni to pomemben, pomembno, kar je pisal gor. Pisal je en citat Simona Gregorčiča, ki je rekel: visoko čislam učenjaka, ki nam preganja temo zmot, a še bolj cenim poštenjaka, ki ve in hodi pravo pot. In to, pač on je verjetno to nekaj videl, nagovoril je napisal, ampak jaz sem si zapomnil. In to me vedno znova nagovori, da bi živel, da bi res bil poštenjak, da bi živel tako, kot je treba. Ker s tem si tudi najbolj srečen. Si zadovoljen sam sabo, ceniš samega sebe, dobiš tudi nekako kredibilnost, spoštovanje v drugih. In še enkrat, mislim, da če hočem povedati nekaj tazga, kar vas bo premaknil, edina možnost, da povem Božjo besedo, ker je živa, ker spreminja. In ne morem drugega, kakor da bi ponovil zadnje besede, recimo zdaj, ki je to zadnje srečanje in greste v svet, v vsakdanje življenje, so najboljše besede Jezusa, ko je rekel, da ima vso oblast in jih je poslal vsem svetu krščevati v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha in obljubil, da bo z nami, da bo po nas deloval vse dni do konca, kadarkoli. Hvala.